Mogoče za uvod, kako smo se znašli v opoziciji. Naša poslanska skupina, petih poslancev, seveda je doživela določene spremembe. Zdaj javnost je mogoče dojemala, da bomo mi kot opozicijska stranka delovali v skladu z tem, kar predlaga največja opozicijska stranka. Ampak mi smo se odločili, da bomo konstruktivni in da bomo podpirali vse dobre predloge, ki so vezani na seveda tudi program stranke, ki zagovarjajo pravno in socialno državo. In tako bomo tudi v prihodnosti delali oziroma počeli. Kar se tiče nekaterih pomembnih dokumentov, ki so vezani za trenutno razpravo v državnem zboru, moram povedati, da bomo na področju sociale, dela in družine glasovali okrog družinskega zakonika po lastni vesti in da seveda imamo to usmeritev znotraj poslanske skupine dogovorjeno. Moram pa vseeno priznati, da bo verjetno večinska podpora temu zakoniku. Kljub temu, da seveda imamo svoje pomisleke, kljub temu, da se ta zakonik dolgo časa razpravljal znotraj državnega zbora in da se tudi temeljito spreminjal, je pa res, da ocenjujemo tudi to, da v tem trenutku niso najbolj zreli pogoji, da bi državljane in državljanke na nek način probali z glasovanjem v državnem zboru tudi razočarati. Večina slovenskih državljanov in državljank razmišlja drugače. In jaz pravim, da treba prepustiti čas v čas in da bomo take zakone oziroma tak zakon družinske prihodnosti mi oziroma nekdo, ki bo prišel za nami, z lahkoto sprejel. No, zelo pomembno in aktualno je tudi področje kmetijsko-gospodarske zbornice. Ta zakon je predlagala Nova Slovenija. Na področju kmetijstva je specifika in mi smo na nek način odločili, kljub temu, da so tudi kmetje, manjši kmetje, lastniki kmetijskih zemljišč, tisti, ki mogoče v določeni meri ne bi želeli biti člani te kmetijsko-gozdarske zbornice, vseeno zelo pomembno, da ta zbornica zastopa interese kmetov, tako veliki, kako tudi malih, in da v tem trenutku ne bomo podprli te spremembe. Naša želja je, da bi ta predlog pripravila vlada in ga seveda temnito tudi obrazložila. Predsednik stranke je govoril o predčasnih volitvah. Znotraj poslanske skupine ni zadržkov okrog predčasnih volitev. Vsi poslanci so se izjasnili, da seveda soglašajo s tem, ampak pogoj in osnova je, da to predlaga največja koalicijska stranka. Od njih je zdaj odvisno. Odvisno je seveda, s čemu tudi prišla. Kaj pa se tiče samega proračuna in seveda interventnega zakona, pa v tem trenutku in enostavno ni moč reči, ali bomo proračun oziroma rebalans proračuna in tudi seveda interventni zakon podprli. Vse vsebine ne poznamo. Če bi seveda v tem rebalansu bilo to, kar bi seveda mi želeli in bilo skladno z našim programom stranke, bi to zadevo tudi podprli. Če pa seveda tega ne bo, potem seveda naše podpore, rebalans in interventni zakon ne more dobiti. Seveda ni pa dobro, da predsednik vlade veže na rebalans tudi zaupnico. Saj ocenjujemo, da je ta dokument, rebalans, ima preveliko težo za državo in da seveda to ni smotrna stvar.